Pozdravljeni, moje ime je Samo. Dobrodošli v novi epizodi podcasta Centralni pogled. V podcastu odpiramo vprašanje z področja, ki sodijo v okvir našega mandata Centralne banke, to zdaj že veste. Ravno te dni smo objavili najnovejše gospodarske napovedi. Ne, nismo napovedali prihodnosti, ampak predstavili, kako naj bi se slovensko gospodarstvo razvijalo letos in v naslednjih 2 letih. Pogledali smo tudi to, kakšno inflacijo pričakujemo. Zato se mi zdi, da je prav, da se tokrat posvetimo tej temi. Sogovornico Arjano Brezigar, direktorico oddelka Analitsko-raziskovalni center, ne bomo predstavljali samo grafov in številk, ampak vam bomo predstavili zgodbo, ki stoji za temi podatki. Poslušate Centralni pogled, podcast Banke Slovenije. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Vemo, mandat centralnih bank je skrb za stabilnost cen, v primeru Evropske centralne banke sta določena svetu Evropske centralne banke. Ampak kakšno vlogo pa tu igrajo napovedi? Razumem, za neko odločitev so potrebni aktualni podatki, kako je stanje v gospodarstvu trenutno, ampak zakaj napovedi? Ja, to imate prav, ja. Se pravi, glavni cilj centralne banke je stabilnost cen. Z drugimi besedami, to pomeni, da skrbi centralna banka, da je inflacija blizu 2% na srednji rok. Srednji rok je nekje obdobje 3 let in za to obdobje se tudi dela napovedi. Zdaj prvo, mogoče zakaj sploh je pomembno stabilnost cen. Recimo, če pogledate gospodinjstvo, ki se odloča o, ena večjih investicij, ponavadi nakup nepremičnine, in seveda se bo gospodinjstvo dosti lažje odločilo, ali naj gre v ta nakup, oziroma v kakšno nepremičnino naj gre, če ve, kakšna bo recimo, kakšni bojo njihovi prihodki tudi čez 5 ali pa 10 let. Recimo dosti lažje se odločiš, če veš, da boš s plačo, ki dobivaš sedaj, kupil zelo podobne stvari tudi v prihodnosti, čez 5-10 let, kot jih recimo kupuješ ta trenutek. Ne? Se pravi, kupna moč, da bo ostala približno ista. Ali pa če pogledamo podjetja, ne, zakaj je stabilnost cen, potem ko se odločajo o investicijah, je pomembno, da znajo narediti dobre, kvalitetne projekcije prihodkov, odhodkov, dobičkov in tudi tukaj seveda pomaga, da so cene stabilne. Tako da zato je ta stabilnost in ta cilj pomemben. Ja, zakaj pa sva šla prej, ne, zakaj napovedi? Ne? Zdaj tako, denarna politika deluje z zamikom. Recimo en glavnih inštrumentov denarne politike je sprememba obrestne mere. In to pomeni, da če če centralna banka spremeni obrestno mero danes, to ne pomeni, da bo inflacija jutri, recimo, nižja, če zviša obrestno mero. Ne? Ampak potrebuje to nek čas. Recimo, če si predstavljamo, da vozimo avto in pred sabo vidimo en zelo, zelo oster ovinek. Seveda ne bomo mi zavirali sredi ovinka, ker nas bo verjetno ven vrglo, ali pa ga bomo zelo slabo speljali, ne? Ampak bomo začeli zavirati prej, ker rabimo nek reakcijski čas, da se upočasni in potem lepo zvozimo ovinek. Ne? Tako si predstavljamo, ta ovinek so napovedi povejo, da je nek ovinek, potem pa banka ve, ali naj zdaj začne že zavirati ali pa ne. Recimo tako. Aha, in pa v bistvu zaradi tega mi te napovedi tudi javno objavimo, ne, da v bistvu podjetja in tudi mogoče kjer druge institucije vejo, da prihaja ovinek. Ja, to je ena stvar, se pravi, naše napovedi so pomembne ne samo za centralno banko, ampak za celotno domačo javnost, ja, podjetja, poslovne banke. Seveda pa naše napovedi niso ključne samo za slovenske subjekte, ampak so zelo pomembne tudi recimo mednarodne inštitucije, za Mednarodni denarni sklad, Evropska komisija, OECD, to so vse inštitucije, ki berejo naše napovedi, se pogovarjajo z nami o njih, ne, in je za njih pomembno, kaj mi predvidevamo, kaj se bo dogajalo z gospodarstvom čez toliko let. Je pa še en drug, bi lahko rekli v navednicah, odjemalec naših napovedi, to so pa bonitetne agencije. Vsi vemo, da višji rating oziroma višjo bonitetno oceno, kot nam dajo bonitetne agencije, boljše je za državo. Ceneje se zadolžuješ, ceneje se zadolžujejo tudi drugi subjekti potem. In v ta namen seveda je ključno, da so napovedi strokovno narejene, transparentne, dobro razložene, seveda optimalne, da so tudi dobre. Ok, malo se bom pošalil, pa se opravičujem, ampak vi ste torej oseba, ki ve, kaj se bo zgodilo letos, pa kaj se bo zgodilo v prihodnjih 2 letih, glede na to sem pa za 2 leti vnaprej. A ne to razumem kot recimo vedeževanje ali kot vremensko napoved? Recimo, da je malo bližje vremenski napovedi, pa bom probala razložiti, kje je ta podobnost. Recimo, tako kot pri vremenski napovedi, tudi pri napovedih, ki jih delamo na centralni banki, pri makroekonomskih napovedih,
potrebujemo en velik nabor podatkov, ki jih je treba pregledati, potem imamo velik nabor modelov, imamo teorijo in vse to se pravi recimo je podobno tudi kot pri vremenoslovcih, ko prove napraviti ali bo dež ali ne. Kjer je pa ključna razlika, pa je v tem, da recimo mi vidimo, da bo dež in zjutraj vzamemo dežnik s sabo. Če mi vzamemo dežnik, še ne pomeni, da dežja ne bo, samo mi bomo suhi. Medtem ko pa pri makroekonomskih napovedih je pa to drugače. Če mi uspemo dobro napovedati in so zdaj sprejeti taki ukrepi, ki so primerni za to napoved, recimo mi rečemo, da bo čez 1 leto bojo cene povišane. To kot centralna banka pomeni, če bojo cene povišane, bo inflacija več kot 2%, potem moramo nekaj narediti in recimo se dvigne obrestna mera. In če bi ta ukrep sorazmeren in pravilen, mogoče do takega povišanja, kot je bila napoved, sploh prišlo ne bo. Se pravi, čez 1 leto, ko bomo preverili, je ta napoved pravilna, mogoče ni, ker je bilo že ukrep tak, da do tega ni prišlo. In to je ta razlika recimo z vremenom, ki je pa nek eksogen šok, tam ne moreš vplivati, ti odpreš dežnik ali ne, ali prav napoveš, da bo dež ali ne, na to ne vpliva. Ne? Tukaj pa pri centralni banki oziroma pri makroekonomskih napovedih je pa tako, da če so ukrepi in centralne banke in države, se pravi, če so ekonomske politike pravilne in svetu, če so napovedi kredibilne, potem mogoče kdaj do njih tudi ne pride. Zelo zanimiva, pa zelo dobra primerjava. Ok, pa podiva zdaj k aktualnim podatkom, ne, pa pogleda, kakšno je vreme v slovenskem gospodarstvu, oziroma bolj strokovno povedano, kakšne kondicije, kakšne stanje je slovensko gospodarstvo. Kaj napovedujete? Če govorijo od kondicije, verjetno lih maratona ne bi pretekli, bi pa definitivno imeli en dober sprehod po Ljubljani. Kar se tiče kondicije gospodarstva, po recimo lanski nižji gospodarski rasti, se letos pričakuje 1,9% rast, ki bo potem šla na 2,2% v naslednjih 2 letih. Gospodarska rast bo zdaj višja v celotnem obdobju, kot je gospodarska rast v evrskem območju, tam bo recimo letos 0,8%. Glavni razlog je predvsem v večjem domačem povpraševanju. Okay. Omenjate, da je gospodarska rast veliko odvisna od domačega trošenja. A to pomeni, da bomo mi potrošniki več trošili? V bistvu gospodarska rast je odvisna od več komponent. Ne? In ena izmed njih je tudi potrošnja gospodinjstev ali pa potrošnja države. In gonilo letošnje rasti bo predvsem domače povpraševanje, to je tako potrošnja države kot potrošnja tudi gospodinjstev. Ne? In glavni motiv seveda pa je tesen trg dela in pa velika rast plač. Prav zanimivo, ker jaz sem si predstavljal, ne, govorila bo o stanju slovenskega gospodarstva, ne, govorila bo o kakšni kondiciji so podjetja, kakšne so makroekonomske okoliščine, kakšen je izvoz, uvoz, ne. Ampak mi pa govorimo zdaj tu o potrošnikih pa domači potrošnji. Pa pogleda, kakšno stanje pa so podjetja, pa tu, kakšne so pa tu podatki. Ja, seveda, če pogledamo, tudi če povem za napoved za naprej, ne, letos bo ključna zasebna potrošnja in pa domače povpraševanje. Zdaj, zakaj letos mogoče je negativen prispevek neto izvoza, ne, ali pa investicije so zelo zadržane? Zato, ker imamo vseeno veliko negotovost. Imamo ta konflikt na Bližnjem vzhodu, ne vemo, kako je trgovinska politika Združenih držav Amerike, tako da je cel kup negotovosti, ki vplivajo na to. Po eni strani, mogoče tudi, če smo že pri potrošnji, to tudi pomeni, da gospodinjstva ne bojo vsega, kar zaslužijo, potrošila, ampak bojo del tega privarčevala, ne, sploh v negotovih časih gospodinjstva malo večji delež privarčujejo. Predvsem pa to vpliva na izvoz. Ne. Se pravi, mi smo majhno odprto gospodarstvo in izvoz je zelo pomembna komponenta gospodarske rasti. In zdaj ta negotovost seveda vpliva tudi na naše trgovinske partnerice, kar pomeni, da imamo manjše zunanje povpraševanje, to seveda vpliva na podjetja in manj izvažajo. Zdaj, v naslednjih 2 letih predvidevamo, da se bo ta konflikt na Bližnjem vzhodu, ne, vseeno nekako vidimo, da se je nekaj že zgodilo v petek, ne, da se bo ublažil, da bo tej pritiski glede negotovosti in ostalih komponent se umirili. No in če to in glede na osnovi tega, potem tudi predvidevam, da se bo povpraševanje po naših proizvodih povečalo, zato bo tudi neto prispevek izvoza, ne, to je izvoz minus uvoz, pa spet pozitivno prispeval k rasti v naslednjem letu. In še čez 1 leto bojo tudi investicije, ker rečemo, da investicije so plaha ptica, ne, tako da takoj reagirajo na kakšne negotovosti, se pravi v zadnjem letu naj bi pa gospodarski rasti tudi investicije pozitivno vplivali na rast. Okay, pa če se vrnemo zdaj na domače povpraševanje, ne, razumem, podjetje vpliva veliko negotovost, ampak domače povpraševanje zdaj pa, kakor jaz razumem, ne, če imamo tesen trg dela, ne, pomeni, da
oziroma dober trg dela, pomeni, da imajo ljudje službe, imajo ljudje plače, torej lahko povprašujejo, torej lahko zapravljajo in kupujejo stvari. Ne? A to pomeni, da je trg dela v dobrem stanju? Kakšno je razmere tam? Trg dela je, tako bi lahko rekli, za Slovenijo robusten in tesen. Ne? Kaj zdaj to pomeni? Zdaj imamo že kar nekaj časa zelo nizko stopnjo brezposelnosti in tudi konec napovednega obdobja naj bi znašala 3,8%, letos 4%. To je že tako nizko, da se težko pričakuje, da bi bila še kaj nižja. Ne? Tako da, z drugimi besedami, to pomeni, da je bazen delovne sile v Sloveniji izjemno plitek. Kar se tiče pa zaposlenosti, posledično je rast na visokih nivojih, seveda, ne, ker imamo skoraj polno zaposlenost v gospodarstvu, bo letos 0,5%, potem pa še malenkost nižja 0,2%. Zdaj glavnina zaposlovanja bo prišlo iz javnega sektorja, oziroma iz sektorja država. Tako da z tega vidika, kar se tiče potrošnje in gospodinjstev, je tesen trg dela seveda ugoden. Če pa pogledamo drug vidik, kar se tiče pa podjetij, strukturnega vidika, pa je mogoče malo manj ugoden, ne? Ker pač podjetja težje dobijo delavce. Ne? Ti recimo želiš razširiti proizvodnjo, imaš povpraševanje, ne dobiš pa delovne sile. Tako da v Sloveniji že zdaj imamo veliko večino teh novo zaposlenih, predstavlja tuja delovna sila. In mislim, da je zdaj med delovno aktivnimi že kar nekje 16% tujcev. Ok, in tesen trg dela pomeni tudi, si predstavljam, višjo rast plač, ne? V napovedih mislim, da je 7% napovedano, pa popravite, če sem se zmotil v številki, ne? To je dobro, ni? To je za vse, mislim, to bo marsikoga razveselilo, 7% na rast plač. Ja, seveda. Ja, imate prav, rast plač za letos je 7%. Zdaj, kaj pomeni tesen trg dela za rast plač? Seveda, podjetje težje dobi delavce na trgu, zato tudi jih želi zadržati in večkrat ima zato tudi delavec večjo pogajalsko moč oziroma so večji pritiski na rast plač. Tako da rast plač je kot letos 7%, se bo pol vse nekoliko umirila in bo šla na 4,4%, konc napovednega obdobja. Zdaj, kadar govorimo o rasti plač, je zmerno pomembno, da omenimo tudi rast produktivnosti. Zdaj, optimalno je, da gre eno in drugo z roko v roki. Ne? Zakaj? Recimo, če si predstavljamo, da imamo pekarno, ne? In tam imamo 5 zaposlenih in recimo, da proizvedemo dnevno, 1000 štruc kruha. Potem pa vseeno izvedemo reorganizacijo, smo bolj učinkoviti ali pa imamo, boljšo peč, ne? In lahko naenkrat proizvedemo 1200 štruc kruha na dan. Ne? To pomeni, da se je produktivnost povečala. Mi smo več prodali, dobimo več prihodkov, hkrati lahko povečamo seveda tudi plače. V tem primeru, če se plače povečajo, to ne bo šlo v naše višje cene, recimo. Ne? To ne pomeni višjega stroška suma sumarum za podjetje, ker pač ima tudi večje prihodke. In to je neka stabilna osnova za gospodarsko rast. Ne? Tako da višje plače seveda naj bojo pa povezane z rastjo produktivnosti. Zdaj so se pa dotaknile še druge teme, ne, ki je v bistvu druga plat kovanca, ne, rast plač, na drugi strani je inflacija. Ne. To je zelo priljubljen podatek, se sprašuje. Ne povem eno anekdoto, ne, v nekih okoliščinah sem slišal vprašanje, zakaj ste v centralni banki tako visoko inflacijo, so odločili za tako visoko inflacijo, ne, in sledilo je priporočilo, da naslednjič se odločimo za majčkeno nižjo inflacijo. Vemo, inflacija se meri, se ne določa, ampak mi v napovedih smo zapisali 3,6% za letošnje leto. Odkot tako povišanje, zakaj taka rast? Ja, tukaj imamo dva dejavnika. Eden dejavnik je seveda, če bi šla, je pač pritisk strani trga dela, ne, višje plače. Vseeno rast plač v Sloveniji napoved je, da bo nekoliko nad rastjo produktivnosti. Drugi večji dejavnik pa izhaja iz zunanjega okolja. In sicer je to posledica vojne oziroma konflikta na Bližnjem vzhodu, ki je povzročila dvig cen energentov. In tukaj gre za ta neposreden učinek dviga cen energentov v celotno inflacijo. In to smo videli recimo že aprila in maja, ko je bila višja inflacija zaradi cen energentov, mislim, da že za odstotno točko glede na začetek leta. Tako da letošnjem letu je to povečanje predvsem, bi rekla, v veliki večini, no, posledica tega šoka, zunanjega šoka. Pravi so potem ta Bližnji vzhod vpliva tudi na nas potrošnike, ne samo na gospodarstvo na splošno. Kaj pa v prihodnjih letih? Pričakuje potem to znižanje? Bomo prišli počasi do teh ciljanih 2%?
Ja, seveda. Zaenkrat po napovedih predvidevamo, da bomo v naslednjih 2 letih bo inflacija upadla in naj bi prišli v letu 2027 na 2%. Zdaj, kaj je glavni razlog? Prvo je pač umiritev konflikta, kot smo videli, nekaj se že dogaja, se pravi, te cene energentov naj bi se znižale. Zdaj, tukaj treba ločiti mogoče pri ceni energentov, da imamo posredne pa neposredne učinke. Neposredni učinek je tak, ki ga vidimo, gremo tankat, višji dizel, višji benzin, ali pa dobimo račun za elektriko, ki je višji. Posredni učinki so pa malo bolj, ko bi rekla, jih ne vidimo takoj. Recimo, če dam primer, imamo trgovino in nabavlja, ne vem, sadje, zelenjavo od nekje, se pravi, odvisna tudi od transportnih stroškov. Zdaj, če se dvigne cena energije, oziroma nafte, recimo, bojo transportni stroški šli gor, se pravi, bo to večji strošek. In trgovina bo mogla nekje ta večji strošek ugraditi, ponavadi en del gre tudi v višje cene. In zaradi tega, tudi če bomo mi ne bomo povpraševali po nafti, ampak po hrani, bo šla ta cena hrane gor. Ali pa recimo drugi kanal gre prek storitev. Recimo, da imamo frizerski salon, tam imamo višje ceno ogrevanja ali pa klime, potem s podobnim se srečuje tudi zaposleni v frizerskih salonih, se pravi tudi želja po višjih plačah. Zaradi tega se celoten strošek poveča in tudi frizerska storitev dražja. Se pravi, tlej pa rekli, da gre cena, da se pozna prehod višjih cen na energentov tudi v cene storitev. Za višje cene storitev. Se pravi, posredni učinek gre pa prek cena, recimo višjih cen hrane, višjih cen storitev, večino gre prek storitev. Tako da v naslednjem obdobju, v naslednjih 2 letih pričakujemo, da bo ta neposredni učinek se zmanjšal in bo v bistvu negativno potem prispeval k inflaciji. Bo pa še zmerom ostala povišana rast cen storitev, nekje nad 3%. In delno so zaradi teh učinkov, ki sem jih omenila posredno, delno pa tudi seveda te domači dejavniki se ponavadi najbolj poznajo ravno v cenah storitev, ampak kljub vsemu bo potem inflacija se umirila na 2%. Ok, dotakniva se zdaj še javnih financ. Na prvi pogled to sicer se ne zdi ravno povezano z gospodarstvom, ampak imam občutek, da je to zelo pretkano med seboj. Kakšne so napovedi na tem področju, v kakšnem stanju smo trenutno in kaj kaže za naprej? Ja, v napovednem obdobju se javne finance dejansko poslabšujejo. V naslednjem letu naj bi celo primanjkljaj že presegel 3% in v letu 2027 naj bi znašal 3,4%. Primanjkljaj pomeni, da država več porabi, kot zbere v nekem časovnem obdobju, ponavadi enega leta. Glavni razlog za ta primanjkljaj so večji izdatki sredstev za zaposlene. Tukaj pa več razlogov odzadaj. Tukaj smo imeli dvig minimalne plače 16%, potem smo imeli plačno reformo v javnem sektorju, energetske ukrepe. Dolgotrajno oskrbo. Ja, hvala. Tako da, in višje stroške zadolževanja. Tako da vse to pač so razlog za ta primanjkljaj. To tudi pomeni, da se nam dolg ne znižuje več, ponavadi smer smo imeli, se nam je trendno zniževal v času, saj zaradi večje gospodarske rasti. Tokrat pa se primanjkljaj tudi povečuje, tako da bo dolg ostal skozi celotno obdobje nekje na 65% bruto domačega proizvoda. In kar je ključno je pač, da se nam fiskalni prostor zmanjšuje. Fiskalni prostor, kaj je to? Ja, fiskalni prostor bi lahko rekli kot ena rezerva države za hude čase. Recimo, če si predstavljamo, da smo gospodinjstvo in se nam je pokvaril avto, in saj nek izreden dogodek je prišel, nek šok, in mi pa imamo, ne vem, stabilne dohodke, imamo nek manjši kredit, neko hipoteko, ki lahko odplačujemo in nekaj prihrankov. To pomeni, da bi v terminu fiskalnega prostora, da imamo fiskalni prostor, se pravi, ker se nam pokvari avto, si lahko privoščimo nakup novega ali pa beremo nekaj prihrankov, kombiniramo z nekaj dolga, skratka lahko si kupimo avto. To pomeni fiskalni prostor. Če bi pa mi bili zelo zadolženi, bi že tako težko financirali naš dolg, ne bi imeli rednih dohodkov, potem pa verjetno bi ostali brez avta. A to pomeni, da če se državi zmanjšuje ta fiskalni prostor, da nimamo denarja za popravilo avtomobila, oziroma kako, a potem država tu ne more ukrepati v takih izrednih situacijah? Ne, tako hudo seveda ni. Še zmeraj bi si lahko kupili malo več kot en avtomobil, precej več, ampak pomembno je pač ta trend, da se fiskalni prostor znižuje in ne, definitivno država mora in tudi lahko ukrepa. Zdaj, ključno pa je seveda, da so te ukrepi ciljani, da so kratkoročni in da so tudi
primerno financirani. Torej, obstajajo, zdaj smo že veliko krat omenili, obstajajo okoliščine, ki lahko spremenijo to vremensko napoved, recimo temu tako. Zdaj tudi zadnje dni smo bili priča, sporazum ne bo, govoril o sporazumu med ZDA pa Iranom, ne? Zdaj trenutno kaže, da bo v trenutku, ko midva to snimamo, to mora povedati, ne? Spravno, cel kup teh negotovosti imamo. Vem, da pripravljate tudi alternativne scenarije v primeru, da se okoliščine spremenijo tako, kot ste. Kaj kažejo te oziroma kaj pri njih upoštevate? Ja, zdaj to dejansko zelo težko vprašanje. Naš cut-off date, oziroma takrat, ko končamo z napovedjo, je 27. maj. Takrat definitivno še ni izgledalo, da bo prišlo do kakršnega koli sporazuma, no tudi še zdaj roko na srce ni 100%, da bo verjetno to, upamo, da bo, no, da bo ta sporazum podpisan. Zdaj poskušamo vedno v napovedih poskušamo vrednotiti tveganja, ne? In to je definitivno zelo pomembno tveganje. Zato smo tudi pripravili alternativni scenarij. Zdaj tukaj smo predpostavili, se pravi, tukaj gre za to, da smo poskušali oceniti, kakšna bi bila gospodarska rast, inflacija ali pa tudi druge makroekonomske spremenljivke, če bi prišlo do poglobitve tega konflikta, ki bi trajal dalj časa in bi bila situacija še toliko hujša. Zdaj, tukaj smo upoštevali 4 kanale, to bi se poznalo prek 4 kanalov. Eden je ta, da bi bile višje cene energentov oziroma nafte že od 3. četrtletja naprej, kar za 60%. Potem s tem povezano bi tudi imeli hitrejše prehajanje cen energentov v ostale cene, kar smo omenjali recimo prej pri inflaciji. Potem šlo bi tudi za to, da bi imeli že probleme s količinskimi dobavami energentov, se pravi, to bi že bil problem tudi za proizvodno podjetje, ki ne bi dobila dovolj nafte ali pa česarkoli drugega, elektrike. Potem pa zadnja stvar, ki pa pomembna in mislim, da se tudi zdaj še ni precej zmanjšala, mogoče malo se je, je pa tveganje. To so pa finančna in pa makroekonomska tveganja. Tukaj pa smo zajeli to tveganje prek 2 kanalov, posrednega pa neposrednega. Posreden kanal gre prek tujega povpraševanja, ne, vemo, da smo mi da mi trgujemo predvsem z državami, ki so del evrskega območja in se pravi, tudi pri njih je podobna negotovost kot pri nas glede tega konflikta, tako da smo tukaj predvidevali, da bo nižje povpraševanje po naših izdelkih, kar posledično pomeni manjši izvoz in manjša rast prek tega kanala. Neposreden učinek je pa seveda direkt, ne, prek manjših investicij doma. Kakšen pa je bil skupni učinek, kakšni so podatki, kaj? Skupen učinek seveda pa bi bil v tem primeru, ne, če bi prišlo do poslabšanja konflikta, bi bil stagflacijski. Se pravi, gospodarska rast bi bila nižja kot v naši napovedi in pa inflacija bi bila višja. V celotnem napovednem obdobju bi to pomenilo, da je gospodarska rast nižja za 0,6 odstotne točke in inflacija, da je višja za odstotno točko. Oziroma najbolj bi se to odrazilo v naslednjem letu, ne, ker bi bil ta učinek največji in sicer bi bila gospodarska rast nižja za 0,9 odstotne točke in inflacija pa višja kar za 1,8 odstotno točko. To je se pravi v primeru slabšega scenarija. Ne. Zdaj pa se seveda sva videla, bil podpis, ne, tako da vkolikor pa se bo to uresničilo, bi pa potem seveda bil učinek ravno obraten, ne. Rast bi bila za malenkost višja, kot je v naši napovedi in inflacija seveda nižja. Okay, zdaj sva govorila o napovedih, o številkah, pa pogledaj še mičkano v drobovje tega postopka, kako nastanejo te napovedi. Tisto, kar mene preseneti, je vsakič, kako je napoved do 0,1% natančna. A se res da tako natančno napovedati te stvari? Ja, mislim, ta ponovadi ne ena decimalko natančna, ta napoved je ponovadi najbolj, ta številka je ponovadi najbolj citirana v javnosti. Drugače pa bi jaz poudarila, da je tukaj predvsem pomembno, da je to neka orientacijska točka za tiste, ki delajo ekonomsko ali pa denarno politiko. Bolj je pomemben trend ali pa zakaj je do tega prišlo. Recimo, tako kot če zbolimo in si izmerimo temperaturo, ne, verjetno ni najpomembnejše, da je 38,6 ali pa je 38,4. Bolj je pomembno, kaj je razlog te temperature, ali bo še dolgo vztrajala in predvsem, ali naj vzamem antibiotik ali pa ne. Tako je tudi tukaj. No. Tako da, seveda imamo modele odzad in pridemo do teh točnih številk, ampak se pravi, ključno pa je, da se zavedamo, kam gre trend. Kako se bo šlo do kakšnega obrata in kaj so razlogi odzadaj. Kako pa se v bistvu potem ta številka zračuna? Zdaj tako, pri nas je napoved, je to kar nek daljši proces.
traja več tednov. Udeležena je skupina ekspertov, to so strokovnjaki različnih področji, recimo trga dela, inflacije, mednarodne trgovine, skratka različni strokovnjaki. Zdaj, napovedi, ki jih delamo, so harmonizirane z vidika, da si delimo iste predpostavke vse države znotraj evrskega sistema. To rečemo tudi tehnične predpostavke. In tukaj gre ponavadi za predpostavke o gibanju cen energentov, cen nafte, surovin, potem o gibanju menjalnega tečaja, potem imamo recimo gibanje obrestnih mer, zunanje povpraševanje, v tem primeru zunanje povpraševanje recimo Kitajske, Združene države Amerike, kako povprašujejo po proizvodih evrskega območja. Tako da te predpostavke si vse države znotraj evrskega območja imamo iste. Potem pa seveda so specifike vsakega gospodarstva posebej, in tukaj pa pridejo različni modeli, vsaka država ima pač svoje, glede na to, koliko jih ima, kakšne ima, in pa seveda podatki. Podatki se razlikuje z vsako državo posebej in tukaj so pač te razlike potem med napovedmi med državami. Se pravičujem, modeli? Modeli, imamo več vrst modelov, če poenostavim. Eni so, bi lahko rekli, kratkoročni statistični modeli. To so modeli, s katerimi poskušamo napovedati kratkoročen dogodek. Če dam primer, recimo bruto domači proizvod. To je podatek, ki je objavljen vsako četrtletje. Ampak informacije, ki sestavljajo ta podatek ali pa ki pokažejo, kakšen bo ta bruto domači proizvod, pa prihajajo že tedne, mesece prej. Tako da mi poskušamo vse te različne podatke, ki so različnih frekvenc, recimo eni so mesečni podatki, podatek o industrijski proizvodnji, o stopnji zaposlenosti, imamo pa tudi, dnevne podatke, recimo plačila, kartična plačila ali pa gostota prometa. Skratka, vse te informacije probamo zbirati, da napovemo kratkoročno, kaj se bo zgodilo z rastjo, gospodarsko rastjo, v recimo naslednjem četrtletju. To je en sklop modelov. Zanimivo, recimo temu rečemo nowcasting. To imamo celo objavljeno na naši spletni strani, tako da si dejansko lahko poslušalec sam pogleda, kakšen bo vsako četrtletje, kakšna bo gospodarska rast za Slovenijo. In tam se tudi vidi recimo ta negotovost napovedi, koliko so veliki, ker od zadaj je več modelov za to napoved, in bolj, ko daje različne številke, večja negotovost je. Ampak mogoče to je na naši spletni strani objavljeno. To je en sklop modelov. Potem pa recimo za napoved je mogoče bi lahko rekli workhorse ali pa glaven model, ali pa je strukturni makroekonomski model. To je pa rečemo musikum tega, kar smo razvili za Slovenijo, slovenski četrtletni model. Ključno pa je tukaj, da v tem modelu pa imamo strukturne povezave v gospodarstvu. Tukaj vidimo, kakšne povezave med trgom delom, med inflacijo, med izvozom, stroški dela. Skratka, tukaj se lahko, to ti omogoča nek, kako bi rekla, strukturiran način razmišljanja. Recimo ekonomska teorija je zajeta v teh povezavah, in nam lažje pomaga razmišljati, podatkov je ogromno. Tako da to je kot neko vodilo, ki te vodi, ti strukturira in pomaga pri napovedih. To so te makroekonomski modeli. Recimo tukaj narediš lahko simulacijo, zdaj se bo cena nafte dvignila, kako se bo potem to prelilo v druge cene, kako bo potem to vplivalo, ali pa kako na to vpliva trg dela, pa tako naprej. To se zdaj zveni tako preprosto. Ti vržeš podatke v model, pa ti pa model ven številko vrže, ampak verjamem, da ni tako preprosto, kot se zdaj mogoče sliši. Mislim, seveda je preprosto, ko imaš enkrat narejeno, pa avtomatizirano, ampak to ni en model, jih je več, ampak ključno od zadaj pa vseeno bi rekla, naša napoved ni samo modelska napoved. Tukaj je pomembno, da imamo tudi eksperte in strokovno presojo. Seveda ti v modele, recimo, preprosto, če se en dogodek še ni zgodil v preteklosti, recimo kot je bil COVID, ti ne moreš imeti modela, ki ti bo napovedal, kaj se bo zgodilo v tem primeru. Se pravi, rabiš neko presojo ali pa neke dodatne, specialne, pa satelitske modele, jim rečemo. Ampak, ali pa so različni dejavniki, ki prav tako ne moreš ti vgraditi v model in tukaj rabiš ljudi, to je strokovna presoja. Tako da naša napoved je na koncu vedno kombinacija modelskih ocen in pa seveda strokovne presoje. In to tudi poskušamo zmerom zabeležiti, v vsaki publikaciji opisati, kaj in kakšen del je še česa. Sprav, v bistvu napoved je tako, kot sestavljanje sestavljanke. Imaš različne koščke, potem pa skupaj in potem se počasi oblikuje slika. Tako, jaz zdaj to razumem. Kateri koščki pa so v bistvu tu za vas najbolj pomembni? Ja, to je ena ogromna sestavljanka. Te koščki, to so te podatki,
Zdaj teh je ogromno po različnih sklopih. Eni so, kot sem že prej omenila, pri nowcastingu so te visokofrekvenčni podatki, potem seveda za napoved gospodarske rasti so ključni podatki o bruto domačem proizvodu in po vseh njegovih podkomponentah. Seveda tukaj imaš potrošnjo, investicije, potem imaš neto izvoz, potem te zanimajo nas tudi podatki o državah, s katerimi trgujemo, seveda mednarodna odprtost. Skratka, podatkov je ogromno, no? Tako da si težko predstavljam, kako bi vse to povezali, vseeno, če ne bi imeli nobenega modela. Zdaj pa z guvernerjem smo v prvi epizodi govorila tudi o tem, da se včasih napovedi tudi zmotijo, zaradi tega, ker se spremenijo okoliščine, tudi mi smo se danes tega večkrat dotaknila. Zdaj pa vi, ki ste, ko bi rekel, v vašem oddelku, ko to pripravljate, me zanima, če se napoved zmoti. A je nekdo zelo jezen in zelo ropotajo vrata, loputa in je ropota po mizi? Ne, mislim, da lih loputanja vratno pa krčanja ni na oddelku. To je tako, mislim, da smo že pojasnili, kaj pomeni se zmotiti. Najboljši scenarij je, da smo se zmotili, ker je bil pač ukrep pravilen zaradi napovedi, to je optimalno. Seveda so pa tudi drugi dejavniki. Lahko se spremenijo podatki. Statistični urad objavlja podatke, ampak potem dobi še dodatne informacije tudi po objavi, tako da se dejansko podatki lahko spremenijo tudi za nazaj. To je en izmed dejavnikov, ki ti vpliva. Drugi je lahko, da je tudi model ni optimalen, lahko mogoče niso razmerja pravilno ocenjena. In seveda zadnji del je pa, da se lahko tudi v presoji zmotimo. Tako da jaz bi vsakič rekla, da zmerom je pomembno, da vemo, zakaj je prišlo do razlike. Da znamo to pojasniti, to se tudi trudimo v publikacijah, in da s tem tudi ohranimo kredibilnost in pa transparentnost naših napovedi. Se pravi, v bistvu to napaka lahko tudi kot vir učenja. Recimo tako, kot prej ste omenili, za COVID ni bilo modela, zdaj ga imamo. Ja, definitivno se na vseh stvareh, ki so, bi lahko rekla, odkloni od neke normalnosti, se učimo in jih poskušamo seveda v naslednji fazi upoštevati. Jaz se vam najlepše zahvaljujem za pogovor. Mislim, da so bila dovolj izčrpna, dovolj pojasnjevalna. Tako da, hvala vam. Hvala lepa. Hvala tudi vam, ki ste nam prisluhnili. Sedaj vemo, da napovedujemo zmerno gospodarsko rast in prehodno povišano inflacijo. Takšno napoved pa spremljajo ukrepljena tveganja, predvsem na Bližnjem vzhodu. Saj vemo, sporazum bo, sporazuma ne bo. Ja, negotovost nas res ves čas spremlja. V podcastu Centralni pogled pa bomo prihodnjič spet mednarodni. S predsednico nadzornega odbora ECB, Klaudijo Buh, se bomo pogovarjali o nadzoru nad bankami. Pogovor bo potekal v angleščini. Preden pa ustavite posnetek, povemo še, da si želimo tudi vašega sodelovanja. Zanima nas, katere teme so vam pomembne, kaj vas zanima. Pišite nam na pr@bsi.si, veseli bomo vašega odziva. Spremljate nas na spletnih straneh Banke Slovenije, na naših družbenih omrežjih ali pa na vaši najljubši platformi za podcaste, ki nam lahko daste tudi kakšno oceno. Hvala, ker ste nam prisluhnili. Do naslednjič.